Kdaj se je pravzaprav ta zgodba o polimerih začela? Pravzaprav vse skupaj se je začelo že davno nazaj, ne, saj so številne komponente, ki jih najdemo v naravi, prisotne seveda že od samega začetka in jih kot take že tudi leta uporabljamo, ne. Ampak ti naravni polimeri pa pogosto nimajo tistih ustreznih lastnosti, ki jih pa mi za številne aplikacije potrebujemo, ne. In ravno ta želja, da naredimo tak material, ki bo uporaben za točno določeno aplikacijo, je potem bila povod oziroma kot tista gonilna sila s številnim raziskovalcem, da so začeli raziskovati na tem področju, ne. In eden izmed prvih s pomembnimi rezultati tudi na tem področju je bil izumitelj Charles Goodyear, ki je poskušal izboljšati lastnosti naravnega kavčuka. To mu je na neki način pravzaprav čisto po naključju uspelo leta 1839, ko je z dodatkom žvepla mu je uspelo izboljšati elastičnost in žilavost tega materiala in na tak način je pravzaprav odkril vulkanizacijo gume in guma se kot takšna uporablja še danes, seveda z različnimi dodatki, tukaj seveda tudi so številne raziskave bile še kasneje narejene, ne, tako da danes imamo takšne pnevmatike, kot jih imamo, ne. Nadaljnje pomembno delo je od Aleksandra Parkesa, ki je izdelal material za obdelavo celuloze z dušikovo kislino in v prisotnosti ustreznega topila. Ta material, ki ga je pripravil, je omogočal to, da dalo se ga oblikovati in izklesati oziroma pretvoriti v določene proizvode, kot so recimo gumbi, glavniki, okvirji za slike, ročaji za nože, ne. In ta svoj material in te produkte je Parkes potem predstavil na veliki mednarodni razstavi, kjer je za ta izum dobil tudi zlato medaljo. Ampak to mu ni kaj dosti pomagalo pri uspehu njegovega podjetja, ki je potem tudi 2 leti kasneje bankrotiralo, ne. Ampak čeprav je to njegovo podjetje bankrotiralo, pa je ta izum postavil temelje za plastiko iz celuloznega nitrata, ne. Mogoče kot zanimivost, Parkes je tudi imel veliko otrok, s prvo ženo je imel 6 otrok, za drugo pa še 11. Tekom današnjega predavanja sem si jaz predstavljala, da vsaj vas enih 3-krat pozovem na vaše mnenje, pa bi vas prosila, če lahko greste na spletno stran oziroma vpišete menti.com in vnesete to številko in odgovorite na to vprašanje. Kako so sloni povezani z zgodovino polimera. Tako pa bomo mogoče počakali, bom počakala potem kakšni 2 minutki. Ja, zelo kar nekaj različnih odgovorov tukajle vidimo, ne, ampak nekako najbolj izstopajo oklji, koža, nohti, slonovina, ušesa, oči, podiranje dreves, oklji za biljardne krogle. Ja, no, bomo tekom nadaljevanja predavanja videli, kakšna pravzaprav je ta povezava. Tako da hvala vsem za vaše odgovore. Se pravi, bomo v nadaljevanju videli, kako je to povezano, ne. Se pravi, v začetku je bil biljard igra kraljev in plemičev, ne. V prvi polovici 19. stoletja pa je začel oziroma je postal popularen tudi med širšo populacijo. In seveda v tistem času so bile te biljardne krogle narejene iz slonovine, kot ste nekateri tudi že vedeli in tako odgovorili. In zaradi te priljubljenosti te igre se je potem je seveda začelo primanjkovati same surovine, čeprav je bilo videti kar nekaj slonov, tako da je ameriško podjetje je v tistem času potem razpisalo posebno nagrado v višini $10,000, danes bi to zneslo tam nekje $240,000 za tistega, ki bo izumil material, ki bo nadomestil slonovino, ne.
Bil je pa še en razlog za to, ne samo pomanjkanje samega materiala, ampak tudi to, da je slonovina je zelo nehomogen material, ne. In biljardne krogle, narejene iz slonovine, so zaradi tega imele neenakomerno površino in biljardni udarci so bili pogosto nenadzorovani, ne. To napako so poskušali obvladati na tak način, da so jo obdelali z nitrocelulozo oziroma s pomočjo nitroceluloze. Žal pa je ta nitroceluloza seveda eksplozivna in ob močnih udarcih povzroči, da pride do tega, da je ta premaz eksplodiral, ne, kar pa seveda je lahko povzročilo kar hitro nesoglasja dodatna še med igralci. Velik preboj na tem področju je nato uspel bratoma Hyde, ki sta zmešala nitrocelulozo in kafro. Rezultat je bil seveda trpežen termoplastičen material, ki sta ga poimenovala celuloid. In celuloid je pravzaprav prva komercialno uspešna plastika. Razen tega, da se je uporabljala za te biljardne krogle, se je uporabljala tudi za očala, ohišje, peres in podobno, ne. Ampak zaradi vsebnosti nitroceluloze so bili izdelki iz tega materiala gorljivi. Glede na to, da prihajam iz fakultete za tehnologijo polimerov, sta ta brata Hyde tudi pomembna zaradi tega, ker sta patentirala prvi stroj za brizganje plastičnih materialov. Nadaljnji pomemben na tem področju je George Eastman, ki je patentiral fotografski film. Gre za to, da je fotoobčutljivo plast nanesel na nosilec iz celuloida, ne. In ta material seveda se je uporabljal tudi za fotografske filme, ampak zaradi eksplozivnosti in gorljivosti so bili požari v kinodvoranah dokaj pogosti in bilo je tudi kar nekaj človeških žrtev, tako da so tudi na tem področju potem iskali alternativne rešitve in alternativo so našli v celuloznem acetatu, ki ga imate tukajle predstavljenega v tej mislim tukajle na desni strani. Ti materiali, ki sem jih sedaj omenjala, so dejansko polsintetični, ker osnovna surovina je torej bila vzeta iz narave in do določene mere obdelana, ne. Prvo sintetična plastika pa je bila odkrita 1907. leta, odkril jo je Vauquelin, gre za belskega kemika, ki je tako imenovani bakelit sintetiziral iz fenola in formaldehida. In ta fenolformaldehidna smola je imela glavno prednost pred temi materiali, ki so bili do takrat razviti v tem, da je bila stabilna. Stabilna, ni prihajalo do takšnih nesreč več kot prej, in pa dodatno uspeh je bakelitu zagotovila njegova izjemna električna izolativnost, ne. Prav zaradi te lastnosti se je uporabljal in pa se še tudi danes uporablja v številnih aplikacijah. Nekaj primerov uporabe bakelita vidimo tukajle tudi na tehle slikah. Tako da lahko bi rekli, da je na neki način začetek industrije polimerov pripomogel tudi k temu, da so se zaščitile določene živali, predvsem tukajle seveda imamo v mislih zaščito slonov, ne. In pa po drugi strani pri tem lovu za slonovino je tudi kar nekaj lovcev izgubilo svoje življenja, tako da, ko so se razvili novi materiali, se je seveda vse to končalo. Tukajle imam potem še navedenih nekaj letnic, ki so pomembne za razvoj različnih polimernih materialov, ampak če pa pogledamo na temle grafu, vidimo, da je dejansko vse te letnice so pred letom 1950, ko pravzaprav proizvodnja polimerov je bila napram današnjemu času minimalna.
Vse do današnjih dni, ne, je ta proizvodnja polimernih materialov strmo naraščala in kot je že bilo prej rečeno, se v današnjem času, oziroma ta podatek imam za leto 2019, leta 2019 se je proizvedlo na svetu 368 milijonov ton plastike.